Živijo, živijo, jaz sem Peter In jaz sem Luka. in dobrodošli v novem potepanju na kanalu V naravo. Zdaj smo se predstavili malo naprej v času, tako da me lepo vidite. V glavnem najprej ste ugotovili po uvodu, da sva druga tam skočila na Krvavec in gre tlele eno turo, so si zamislila. V planu je bil sicer veliki zvok, ampak sva pristala zdaj na malem zvoku. Pa gre pa čez planino Dolga Niva, na vrh Korena, pa potem Kompotela, pa tamle še en vrh, ki ne vem točno kaj je. V glavnem eno tako luštno krožno turo, ki je dosti lahka tudi pozimi. Tako da gremo pogledat. Obeda se pa ful lep dan. Dobro jutro! Takole pa še nisem bil na Krvavcu, čista tišina. Sem imel cel smučišče sam zase, oziroma ga malo. Tole pogled proti Kočnem pa Grintovcu, tamle dole pa greben Košute. Prav grozljiv je. Dobrodošli na vrhu malega zvoka. Cilj je bil sicer sončni vzhod na velikem zvoku, ampak da bo res uživala v tem vzhodu, sem rekel, gre semle, ker so malenkost pozna. Tole pa še cel pogled okoli. No, počasi prihaja ven kugla. Med tem sončnim vzhodom lahko pa povem, da je prav zanimiv. Od doma, ko sem štartal, je bilo -6 stopinj. Ko sem prišel, oziroma ko sem prišla tlele spod, so bila zmenjena pod Krvavcem. Zdaj je bila samo -1 stopinja. Ko sva gor prišla na jezerca, je kazalo 6 stopinj. Sicer mislim, da 6 stopinj ni, ampak vseeno je tle gor precej bolj toplo kot v dolini. Malo pa pihlja. Zdaj pa je že cela kugla zunaj, tako
da sva dočakala sončni vzhod in grejo počas naprej. Evo, zdaj pa res grejo počas naprej. Še dobro, da nisem šla na veliki zvok, gor je bila prav gneča, ker bo sigurno 10 turnih smučarjev šlo gor. Mija so bila pa tlele sama. Kakšen pogled, a? Tudi zvok je lep. Drži, vidite. Evo jih, turni smučarji. Tamle ima table, gor, tako kot smo rekli, veliki zvok, mi da bo tlele prečva čez pa proti Dolgi Nivi. Zdajle so pa ko mi čez smuči še prišla. Je orang utrjena, če boste šli na Krvavec, morate imeti robnike orang nabrušene, drugače bo bolj safar. Dobro jutro. Kam pa vi? Malo višji gor. Pravilno. Je pa zdajle prav taka malo zoprna podlaga, ki je v bistvu snega ni nič, ampak je pa ta led po tleh, ne. In je treba previdno stopati. Drugače smo imeli danes plan iti na Triglav, na sončni vzhod, ampak glih zaradi tega, ker ni nič snega po vrhu, pa so te ledene plošče, smo rekli, da bomo raje počakali, da bo še malo snega zapadlo, da bo res zimski Triglav. Takoj za ovinkam se nam pogled odpre proti planini Dolga Niva. Šele zdajle vidim, se pa prav čist cel greben Košutevic, prav lepo je. In prejšnjem videu so bila z Lukatom na velikem vrhu pa na kladivu. Se mi zdi, da je bilo vsaj malo več snega, ker zdaj ga pa res prav bogo izgleda. Evo še pogled pri Triglavu. Dobrodošli na planini Dolga Niva. Tole je pogled proti velikemu zvohu. Pa tukaj pa nekje vrh Korena. Midva pa na Dolgi Nivi. Tole zgleda, da se da malo ponuditi za prespati. Vse kar redo. Malo je zasnežen noter. Zanimivo, moglo orank res pihati, da je toliko snega not nanesel. Sem reč pa čisto. Ja, zgledno. Glede na ene greznice, ki sva jih že videla, je tole super. Tam, ker sem prišel pa zdajle iz ovinka na tale planotast del, je pa začel sneg škripati, pa mrsk pri norcih. Tukaj so prav taka mrazišča so. Sem glih Luka to razlagal, da sem bil tudi polet tlele, oziroma ne vem, možno, da je bil september. Sem turo delal, jo bom dal desno gor, sem šel na Kalško goro pa Kalški greben. Pa je bilo, prav po, ko se je sonce pokazalo, je bilo, mislim, res je bilo vroče. Ampak je bila pa tle zjutraj, bila pa slana. Prav ne moreš verjeti, koliko se pozna, ker so se začeli iz tega mrazišča vzpenjati. Prav toplotni val te
te obda, ki je tukaj toplej tlele gor. Sva pa na razpotju, kjer bi šla levo proti Kalškemu grebenu. Pa onemu koncu, midva bo pa tlele gor ruknila. Malo sva se še naprej sprehodila, da vam tole pokaževa. Kaj boš povedal, kaj so? Peter? Bomo gor z vrha povedali, iz vrh korena. Ja, tale pogled, ki sem vam ga pokazal, je Lukata malo Mamil? prevzel. In glede na to, da še ni bil na Kalškem grebenu, si je zaželel gori, tako da. Kdo pa sem jaz, da rečem ne? Tako da, sprememba plana. Kar Gremo si na Kalški- Luka zaželi, to mu Peter naredi. Ja, tako da gremo na Kalški greben, ajde. Tole pa zdaj tudi čist drug svet, ko sem spet prišla na sončka. Tukaj pa razpotje, ker sem tudi v tej turi, ki sem glih prele omenil, sem tlele pol desno gor prišel iz Kalške gore. Midva pa levo. Medtem, ko si Luka slač, idemo mi malo tole pogledati. Tole dol je velika planina, pa z vrh korena pa s Kompotele so še lepše videli. Tole pa tukaj zadnji Dleskoška planota, tole pa Planjava, pa Brana, vmes pa Kamniško sedlo. Tukaj je pa Turška gora, vmes so pa Žlebiči. Kotliči, ne Žlebiči. Tukaj pa zdaj prihajamo do enega res fantastičnega razgleda. Tole spot je Kamniška Bistrica. Kar kul, a? Zdaj se nam pa tudi že krasen pogled na Krvavec odpira. Pa Meglice v Ljubljanski kotlini. To je najin cilj. Zdaj pa, če sem na prejšnjem videu, ko smo šla z Lukatom na veliki vrh pa kladivo, rekel, da sem pod velikim vrhom prvič videl belke, se pravi te kure, ki so pozimi čist bele, sem jih pa tlele lanskrat drugič videl, ko sem šel v eni zimski turi, tudi sem le gor. Si lahko tudi video pogledate, je ful zanimiv. Dobrodošli na Kalškem grebenu. Gremo takoj razgled. Pa začnimo pri Grintovcu. Pol je druga najvišja v Kamniških je Jezerska kočna. Pol je druga kočna je Kokrška kočna, kako je že. Prav ne vem. Pol pa greben Košute, tamle je Stol, pred njem Begunjščica, desno Vrtača, pa malo nižje lahko kažem, tole je Grintov, Storžič, zadnji, tamle se malo Blejskega jezera se vidi, zadnji so Julici, tamle direkt nad Storžičem gor je Škrlatica, pa je Triglav, tamle zadnji se tudi Krn vidi, pa Južne Bohinjske, pol imamo Raticovec, Porezen, Blegoš, zadnji so Trnovska planota z Golaki, pa je tukajle je Nanos, ne, pardon, tole so
Golaki so tukaj, bolj tole so pa javorniki, po mojem. Tako, po mojem. Če sem se zmotil, mi pa oprostite. Pa smo pa na Ljubljanski kotlini. Tole Šmarna gora, tamle se lepo vidi od toplarne, zadnje je Snežnik, tamle je Borovniška kotlina, izgleda, da še malo v meglicah. Ja. Pa Dolenjske, ne. Pa tistle bo verjetno tamle, da je Dolenjski Triglav, se pravi, kaj že. Saj sem spomnil. Pa imamo Veliko planino, zadnje Menina. Pol imamo Veliki vrh, pa Velika zelenica, pa Planjava, pa Brana. Turška gora, ne moramo do konca iti. Pa so Rinke, Skuta, Štruca, Dolgi hrbet. In smo okoli. Ja, rekel sem za Dolenjski Triglav, ampak je Zasavski Triglav, pa Kumi. Kumi sem se spomnil. Malo sva rekla, da bo, glede na to, da bo to prvi video leta 2025, da bo malo podelila plane, ki jih bomo imeli, oziroma ki jih imamo. Tako da, zdaj nekaj takega mislimo kot letos, čim lepše ture, čim bolj raznolike. Tako da tudi, če imate kakšen predlog, tisti, ki mi pišete predloge, hvala lepa. Drugače pa... Nič kaj, maja, tam nekje začetek, sredina, to bomo še videli, je nekje planu spet ponoviti Bosno ali pa Črno goro, ja, nekam dol na Balkan. Nekam našim južnim bratom. Letos smo se imeli res fantastično, tako da itak je treba to ponoviti. Potem tam junija, nekje začetek junija bomo naredili en piknik, tudi še ne vem kako kaj, ampak boste pravočasno obveščeni. Pol polet mislimo kaj skočiti, mogoče tudi do Dolomitov, kakšen 3000-ak, kakšna luštna ferata tam. Pa nam pa Ararat ostane, ne, za tam začetek avgusta, to je plan, ostalo pa še videlo, ne. Ja, neki osebni plani. Ja, pa nekaj sva se pogovarjala zadnjič na Velikem vrhu z enim fantom o veslanju, ne. Ja, to je tudi že dolgo plano, Ja. veslati po morju. Malo po otokih, okoli, Odvrat. tako zaprtni. Da bomo videli, kako se vse skupaj obrne, ampak toliko, da malo podeliva, no. Ne, da boste tudi vedeli, kje nas iskati. Ja, če se zgubiva slučajno.
No, to upamo, da ne. Ja. Sem prišel še do tega drugega vrha, da vam tele kotliče še enkrat pokažem. Marsikoga bo, sigurno ste zdaj okoli Božiča poslušali o reševanju teh madžarskih gornikov. To reševanje pa tukaj potekalo. No. Tole je brana, tole je Turska gora, tukaj so pa vmes pa žlebiči, pa mislim, da so ga na uni strani, da je potekalo reševanje. No. Toliko so imela dela s fotkanjem, da so pozabila na selfie z vrha. Tako da je selfie malo izpod vrha. Saj ne velik, 10 metrov. Ja. V zadnje pa krvavec. Da, pičemo naprej. Že mimo prvega razpotja, pa gremo proti drugemu. Zdaj pa drugo razpotje, prej smo z desne gor prišli, zdaj gremo pa malo desno dol, pa pol levo se nekje pot v smer. Zdaj gremo pa direkt proti soncu, pa še shojne ni, vsaj v zadnjih dnevih ni šumben tlele. Pogled nazaj. Sva prej enega gospoda srečala, je rekel, da sledi, se pravi, da ni šel dol, ker je prišel tle z vrh korena, da ni šel dol po markirani, ampak da se malo nižji pot priključi tisti najni potki. Tako da so vedela, da je tle gor shojen, ampak niso hotela zgubljati višine, pa se dol spuščati, pa še enkrat gor, pa so kar po markirani je počela. Zdaj lepo malo vrh korena. Še čist malo. Tole pa Kompotela. Bo še videla, če bo imela čas dokaj iti. Evo ga, vrh korena. Dobrodošli. Gremo eno panoramco narediti. Tako da se res krasno se videl Kamniško Bistrico. Tole smo se danes že videli. Tole je Kalški greben proti Julicam. Čakaj, še planino Dolga Niva pokaže spodaj. Proti smučišču Krvavec, pa proti Ljubljani, tamle zadnje tudi Barovnica, pa Snežnik. V glavnem smo pa 1999 metrov visok, pa tole moram še pokazati. Kakšna lepa nalepka. Sva na razpotju, kaj se gre kele proti Velikemu Zvohu, ali pa tale najin plan. Prihajamo na novo planino. Zdaj ponavadi sem jaz bolj zagovornik, da se en hrib naredi, ne da se kar vse vrhove obdela, ampak danes, ko imam Lukata s sabo, pa bolj neočakan, bomo kar vse tle okoli obdelali. Razen Veliki Zvok še ostane. Najino prvo razpotje, kamor se bo pol vrnila, delamo pa uradno pol urce do kale gor. Pa še Kompotela. Tukaj je pa res krasen pogled proti Kamniku. Tamle je Kamnik. Pa gledajte, kaj je to. Spredje je Velika planina, zadnji Menina. Tole zadnji,
prav kažem. Tukaj zadnji sta lepenatka pa rogatec. Zadnji tale je najma je. A so ogolti ali niso, nisem 100%. No, zdaj se pa še ful lepš vid. Tukaj je desko, pa tukaj lučki dedec, spodaj tudi se vidi zabojnike na Korošici, pa na Kamniškem sedlu Koča. Pa spet malo drugačna perspektiva tega, kar smo danes že občudovali. Pa Kalške grebene. Tole je pa vrh Korena. Zdaj pa mogoče še semle gor, pa kaj dol. Tudi tle so se malo ustavila, pa greva naprej. Smo nazaj na razpotju in zdaj nadaljujeva proti najmoj izhodišču. Tole je spet razpotje, da bo tukaj names, če šla naravno, se je v narekovaji glavna pot, da pa mi da malo s poti zavijeva še na tale vrh tle gor. Kakšen krasen pogled proti Kriški planini. Da bo mogla pa nekje levo gor zaviti proti Košutni. Mislim, da tlele. Pojmo pogled. No, tole je pa še ta vrh, ki sva ga danes iskala. Ta zadnji. Košutna je 10 metrov nižja ka Kompotela. Kompotela pa 10 metrov nižja ka vrh Korena. Prav zanimivo. No, tukaj je pa res fantastičen pogled na Kriško planino. Pa nasploh na Ljubljansko kotlino. Sem šel še malo bolj na rob, da se bo še lep dol na Ljubljansko kotlino videl. Pa na Kamnik. Pa dol proti Dolenjski, ja, tudi Trdinov vrh se ful lepo vidi. Se vidi pa, da se videla tudi čisto nadal Sljeme se vidi nad Zagrebom. Tako da pozdravljam Davorja v Zagreb pa vse ostale gledalce na Hrvaškem. Najin naslednji cilj je tlele planina Koren. Pa tamle se lepo pod malim zvohom se lepo vidi pot nazaj proti Kriški planini pa do planine Jezerca. Tle na Košutni so bila pa oba prvič. In tudi, in tudi tle dol po tej poti greva oba prvič. Malo snežnih radosti. No, lej ga zlomka, sploh nisem vedel, da tole tle obstaja. Kakšna lepa kapelca, gremo še malo bližje pogledati. Kakšen pogled na planino Koreno. No, po planini dol imamo pa celo jeklenico. Moral pa prav dokumentirati, najbolj zahteven del poti je pustil posledice. Poglejva, jaz sem tudi tlele, prav, poglejte do krvi. Prav krvava sva. Prav. Ni od muh tale del. Ja, da paziti treba. Gremo pogled, če samo postrežni bar. Čist polne zaloge. Se vidi, da je nekdo zdaj sem prišel. Tudi
Tukaj vzamete, tukaj se pa plača. Luka ima pa orang borbo s skalo. Ste mislili, da se hecamo, ne? Piško, skalo s po mojem razbavo, ne? Ja, verjetno ni luknja, ampak poglejte to, glej. Jaz sem tu čisto novega. Luka je tudi malo medicinca v prostem času. Zdaj bom zašil tole ramo. Ja. Cvijem pa gas. K Rambo. Saj bi mu pomagal, ampak moram snemati, ne? Se mora tudi dokumentirati. Drugače se ni zgodilo. Samo do planine je prav tak lušten družinski izlet lahko tudi po zimi. Je pa pametno, odvisno od razmer, sam. Če greš se družinski izlet, jaz bi kar deresce bi kar s sabo vzel. Po taknem za naju zelo prijetnem spustu imamo pa še ta zadnji vzpon danes. Treba nas čaka. Tukaj v senci temperatura spet malo spominja, da je zima. Ne pa sam še dole. Tukaj pa debes tale žična ta ograja, da če ti zdrsne, da se lepo ujameš noter. Najna krožna tura se počasi zaključuje. Tukaj levo dol še smukneva pa do avta. Še en pogled nazaj. Zaključek še ostane, ne? To pa je. Luka mi je zdaj povedal, da je kar prijetno presenečen na celo turo. Je spet pričakoval neko upokojensko zadevo, da sem mu zrihtal. Ja, tako da me je spet presenetil. Ja. Sicer so jo malo popestrili, ampak vseeno, tudi če ne bi šlo na Kališki greben, je to ful luštna tura. Ne, nisem verjel, ima res lepi razgledi. Sploh res je na pogled na Kamniške, je lepo. Pa meni je zdaj ta pot nazaj, ki se ponovadi zmeri vleče, mi je bila res všeč. Res je. Drugače pa pot razen tiste klinice, drugače čisto enostavna, primerna tudi za zimske ture, ampak pač s potrebno opremo, ne. Mi imamo danes tudi opremo Cepin Dere za sabo, ampak so v bistvu vedeli, da ne bo rabljena. Ampak za trening s sabo nosva, da je malo več na hrbtniku. To. Še kaj drugega? Ne. Ful res lepi razgledi, luštna tura. Da se pa iz te ture tudi krajše, daljše delati, kakor češ. Tukaj se res je en kup možnosti, no. Mene je ta krvavec pozitivno presenetil. Ja. Nisem vedel, da je tako luštno. Mene že par let nazaj, ko sem začel hoditi, tako da res. Ja, to bo to za prvo turo 25, ne? Ja. Čeprav midva sta še v 24, ampak bi te pa gledali v 25. Glej, če vsak teden eno tako, Pa jih bo kar nekaj na koncu leta. Nič. Lepo se imejte, uživajte v lepih zimskih dnevih. ja, da ne kdo mislil, imava dolge hlače, da ne kdo mislil, da sva sred poletja tole snimala. Ja. Pa se kmalu se vidimo, ne. Lepo se imejte, radi se imejte, uživajte, pa pejte v naravo. Postanite z nami. To pa itek. Čau!